Živjeli smo dijaki tretjega letnika, jaz sem Ana Marija, Iza, Brinja, Eki. V lanskem šolskem letu sem uspešno opravila izpit DSD1. DSD je kratica za Deutsches Sprachdiplom. To je certifikat iz nemškega jezika, ki poteka na nivoju B1. Izpit je sestavljen iz dveh delov. Prvi dan poteka pisni izpit, ki ga sestavljajo slušno razumevanje, brano razumevanje in pisni sestavek. Nekaj dni kasneje pa poteka še ustni izpit. Pri ustnem izpitu se najprej 5 minut z izpraševalcem pogovarjaš o različnih temah, potem predstaviš temo, ki si jo sam izbereš, v mojem primeru je bila to moj sanski poklic, na koncu pa še 5 minut govoriš, se pogovarjaš z izpraševalcem o tej temi. Meni se izpit ni zdel zelo zahteven, zato priporočam, da se preizkusite tudi. Jaz sem Domen, leta sem opravil izpit DSD2, ki je na nivoju B2 do C1. Pisni del zajema pravno in slušno razumevanje ter pisni sestavek. Moja tema na ustnem delu izpita pa je bila prihodnost kina. Najprej sem jo v komisiji predstavil, na to pa sem se z spraševalcem še pogovarjal o njej. Na taboru smo se intenzivno pripravljali na vse dele izpita, predvsem pa na pisni sestavek. Na začetku letošnjega šolskega leta smo se udeležili nemškega jezikovnega tabora, ki je potekal v Bohinju, v centru šolskih in obšolskih dejavnosti od 24. do 26. septembra. Ko smo prišli v Bohinj, smo se najprej v jedilnici pogovorili o poteku samega tabora, potem pa smo se razdelili po sobah in to je bil kar podvig, ampak nam je s pomočjo pine kombinatorike le uspel. Ko smo prišli v Bohinj, smo se razdelili na 4 skupine, 2 za DSD1 in 2 za DSD2. Delali smo s 5 profesori v 4 učilnicah. Imeli smo 10 sklopov po 60 minut, vmes pa so bili 15-minutni odmori, le po kosilu in večeri so bili odmori daljši. Po večeri je sledil samo še en sklop, nato pa smo imeli cel večer prost. Na DSD taboru 1 smo se v obeh skupinah pripravili na pisni sestavek. To je pismo, ki je sestavljeno iz 3 sklopov. V prvem delu imamo podane izjave, ki jih potem spreminjamo in poskušamo razložiti svojimi besedami. V drugem delu podamo svoje izkušnje o podani temi in v tretjem delu opisujemo še svoje mnenje. Vse 3 med seboj povezujemo z smiselnimi stavki, tako da na koncu nastane nekakšna celota. Kljub intenzivnim pripravam pa smo imeli dovolj prostega časa. Igrali smo na mizni tenis, na mizne igre, hodili vendar si zvečer pogledali kak film. Super pa je bilo, ker je bil za nas ta tabor brezplačen, saj vse stroške krila Zvezdna dežela Bavarska. Tabor se mi je zdel dobra priprava za pisni del izpita, ampak kljub intenzivnim pripravam smo imeli dosti prostega časa za družbo. Na taboru mi je bilo zelo všeč, nikoli v življenju nisem delala toliko nemščine, zato se mi zdi, da sem se veliko naučila. Všeč mi je bilo tudi za tega, ker smo imeli veliko prostega časa in nismo več, da smo delali. Na taboru smo zelo uživali, hkrati pa sem sama spoznala veliko novih ljudi, brez katerih si sedaj ne morem predstavljati življenje. Izpit DSD se mi zdi precej praktična stvar, zato bi jo priporočal vsem, ki vas nemščina vsaj malo zanima. Jezikovni tabor je bil meni osebno res fajn izkušnja. Poleg intenzivnega poglabljanja v nemščino, ki je eden izmed mojih ljubših predmetov, mi je bilo zelo dragoceno tudi to, da sem se lahko podružila s sošolci po teh 2 letih zaprtja in karantene in pa seveda menjava okolja, kar je še bila dodatna motivacija za delo.